Aleksandar, očitno je bilo v polčasu v vaših garderobi kar precej burno. Mislim, da je v drugem polčasu igrala povsem druga ekipa Krke, čeprav so bili isti igralci. Ne, ni bilo nič burno, samo fanti sem povedal, da moramo ustvarjati na stvareh, katere smo bili v začetku tekme. In jasno, ne dovolj sem najboljšim strelcem, da se razigrajo. Naredili smo eno veliko napako v sredi prve četrtine, ko smo dobili odprt met Fremetu in tu se je ekipa Šentjura razigrala in ko se enkrat ekipa na domačem igrišču pred polno dvorano razigrala, si se jih zelo težko ustavil. Vendar pa bilo je nekako 5-6 minut tiste prave trde obrambe in pa hitri protinapadov dovolj, da ste prišli do prednosti, ki je že pravzaprav odločilo tole srečanje. Res je, mi smo želeli predvsem celo tekmo držati visok tempo. Visok ritem igre, to besedno samo zaradi tega, ker imamo daljšo klop. In vedeli smo, da prej slej bomo strli odpor Šentjurja. Jasno, za dobro obrambo in s kontranapadi je to najlažje narediti. In to nam je tudi uspel. Vesel sem, da smo v tem neugodnem gostovanju odnesli zmago. In verjamem, da bo vsaki ekipi to težko. Dva kroga, dve zmagi, dobro na poti, obranitve naslova prvaka, sedaj vas čaka Elektra na poved. Zdaj pozabimo tekmo, s Šentjurjem razmišljamo samo o Elektri in na čemer drugem.